lahko konkuriramo robotom? Delovna mesta, ki jih bodo v prihodnosti zasedli roboti? Jadran Lenarčič bo govoril o tem, Milena Miklavčič pa se sprašuje, če je seks plačilno sredstvo tudi danes. Kaj pa, če bi vzeli kaj za naše živčke, živčkaste? Tudi o tem v tokratni oddaji Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, danes bomo govorili o tem, ali človek še lahko konkurira robotom. Pa še kakšno vprašanje se porodi. V moji družbi je namreč znanstvenik pravzaprav danes že kar nekaj let, tudi direktor inštituta Jožef Štefan. Lepo pozdravljeni, gospod Lenarčič. Najlepša hvala, da ste se pridružili nam v studiju, tukaj v naši dnevni sobi. Pravite, da ko vas ljudje kaj sprašujejo, date zmeri tak odgovor, ki malo šokira ljudi, ne? Ja, ponavadi ja. Znanstveniki ste nasploh drugače misleči, oziroma nasploh drugačen pogled imate na stvari, kakor mogoče nek povprečen človek, ki mu znanost mogoče ni najbližje. No ja, znanstveniki smo tisti, ki odpiramo vrata v neznano. Torej moramo razmišljati zmeri drugače, kot se razmišlja v nekih ustaljenih krogih. Angleži temu rečejo out of the box, ne. Razmišljanje zunaj ustaljenega. In potem se ti to nekako spremeni tudi tvoj življenjski slog. Ne? Da, če vsi rečejo levo, ti rečeš, zakaj pa ne bi šli desno. Torej, znanost je znanost, dokar dvomi tudi sama vase. Če ne dvomi, potem ni znanost. Ne? Tako da se ves čas... Danes smo se ves čas nekoliko drugačni kot ostali ljudje. Danes ste še vedno direktor torej inštituta Jožef Štefan. Bili pa ste pravzaprav prvi v Sloveniji, imate tudi doktorat iz robotike, kaj ne da? Iz robotike, tako je. Se pravi, z roboti ste že kar nekaj časa nazaj, ne, vzpostavili neko zanimanje in tudi kreiranje. Ja, seveda. Torej, jaz sem prišel na inštitut Jožef Štefan že kot študent. V mlajših letih in potem nenadoma so pač v meni videli nek potencial, prepoznali so v meni nek potencial. Še bolj pomembno bilo, da sem jaz pripoznal tega v sebi, ker kot študent nisem vedel, kaj sem. Ne? No in kasneje, in so mi rekli prvi dan, ko sem prišel v službo, ko sem bil zaposlen, formalno zaposlen, ti boš pa delal na robotiki. Robotov pa ni bilo ne v Sloveniji, ne v Jugoslaviji, ne v širše praktično po svetu. Je bilo zelo malo tega, kome so se odkrivali, ne, v Ameriki. In začel sem praktično z nič in začeli smo ustvarjati to skupino, začeli smo delati prve robote, takrat industrijske predvsem. Ne. In to se je nadaljevalo. Zdaj je to ena najuspešnejših skupin v Evropi, na našem inštitutu. No. Moji študentje vodijo to skupino in tako naprej, ne. Tako da sem dejansko na žalost ne ugotavljam, da nisem več tako mlad. Wow, ampak v tistih vaših študentskih letih, pa potem, ko ste bili prvič zaposleni, so bili roboti še veliko bolj znanstvena fantastika, kakor mogoče na njem danes gledamo. Takrat smo gledali na robote tako kot danes. Nič drugače, saj mi. Ne? Dejstvo je seveda, da se je v robotih že veliko govorilo, da so bili ti filmi, znanstvene fantastike, da se je na robote praktično gledali. Asimov je napisal zakone v robotih že mnogo prej. Beseda roboti je itak slovanskega izvora. Ne? Slovanskega izvora? Ja, izhaja iz robotati, izdelati. Ne? Karel Čapek je tam v 30-ih letih napisal ta roman Rur, ne, v katerem je povedal prvič uporabo besedo robot, ne, za neko umetno bitje, ki pomaga človeku pri delu. Ne. In od tod prihaja beseda robot in so jo zanimivo prevzeli potem vsi ostali narodi, ne, vse ostale skupine jezikovne. No, in za mene je situacija zdaj takšna, kot je bila takrat. Ne. Dejstvo je, da smo takrat začeli z nič, da smo se ukvarjali z najbolj osnovnimi enačbami, če rečemo iz vidika matematike. Danes je to že marsikaj rešeno. Stvari gredo naprej in seveda v zadnjem času, predvsem zadnjih recimo 5 let, se je javnost začela zelo zanimati za robote, ne? Ker so roboti, vsaj nekateri, dobivajo človeško podobo, mi temu rečemo humanoidni roboti. Pred 30-40 leti tehnologije so bile na takem nizkem nivoju, da se ni dalo robote, humanoidne robote sploh še narediti. Danes jih pa že delamo, ne? Aj pa saj določene karakteristike človeka imajo. Ne? In zdaj seveda so se ljudje začeli strašno zanimati. Ne? Ljudje imamo, ne? Eno zelo močen poriv
personifikacije. Ne? Uh-huh. Če na eno navadno kartonasto škatlo narišeš oči in usta, ne? In če se ta škatla slučajno premakne, že misliš, da je živa. Ne? Uh-huh. Kaj še le en robot, ki je res podoben človeku, ne? Čeprav je to v resnici, ne, z vidika inženirja, kot sem jaz, navaden šivalni stroj, ki ga vodi računalnik. Samo malce bolj personaliziran. Tega. Na Japonskem sem recimo kar v restauracijah tudi srečevala že te robote in tak naprej, pa sem se potem začela spraševati, a zdaj pa v Nika so bili pa prej natakari, pa zdaj nimajo več dela, ne? Ampak kar mi je pa zanimivo, kar sem prebrala v enem članku tujem, da so pravzaprav ravno zaradi pornografije robote kar pred sej razvijali znanstveniki tudi za namene nadomestkov partnerjev pa tak naprej, da je veliko denarja prišlo do znanstvenikov za to, da so razvili te fine gibe in tak naprej ravno zaradi pornografije. Aj to sem napačen vir dobila? Ja, mislim, da nimate te pravih informacij. Je pa res, ne, da je tam zgodba zelo resna v začetku 90-ih let, ne, prejšnjega stoletja, je neka skupina na enih najbolj znanih univerz, MIT, začela razvijati robote oziroma simulacije robotov, ki imajo zelo podobne gibanje človeku. Ne, gre vse za simulacijo, nič ni tukaj resnega. Ne. Ampak je to najdlo zelo veliko, zelo močno aplikacijo v risankah. Ne. Disneyland je to kupoval in seveda se take stvari začnejo potem uporabljati tudi za take simulacije, seveda za tako področje, če hočete, pornografije, ker je to enostavnejše, ne, kot realnost. Moram pa povedati, da sem leta 2000, če se še zdaj spomnim, naredil intervju za eno od teh znanih revij, zelo znanih. Ne vem, če lahko povem naslov te revije. Seveda, kar povejte. Mislim, da je bil Playman ali nekaj takega. Uh-huh. Ker je prišla gospa, ki me je intervjuvala, kdaj bodo roboti nadomestili človeka pri seksu, ne? Uh-huh. Ali pa, da boš imel pač robotskega partnerja, ne? Ali partnerico. To je bil čist resen intervju, dolg 8 strani v tej reviji, ampak izdan leta 2000. Zdaj je minilo skoraj 20 let, smo še zmeri tam, ker smo bili leta 2000, ne? Jaz ne vem, kaj sem takrat napovedal, ampak prav gotovo se ni nič kaj resnega zgodilo v tem času. Ampak ali smo na tej točki, da lahko rečem, da roboti zdaj že ogrožajo delovna mesta ljudi? Ker če pogledamo, recimo gremo v trgovino, veliko ima že zdaj, ne, teh elektronskih blagajn pa tak. Roboti ogrožajo delovna mesta nekatera in prinašajo nova, izboljšujejo naše življenje. Zdaj, to je isto, kot če bi me vprašala, ali traktor ogroža naša delovna mesta. Ja, ogroža kopanje z motiko, ne? Ampak zaradi tega pridobimo celo vrsto prednosti novih delovnih mest. Mm-hmm. Ne? Izkaže se, da tovarne oziroma družbene skupnosti, ne, ki so bolj robotizirane, imajo skoraj dvakrat več zaposlenih kot tiste, ki niso. Ne? To, celo papež je opozoril na to. Ne? Robotika ja, ampak tudi za revne. Ne? Uh-huh. Robotika prinaša delovna mesta, če gledamo. Seveda konkretno pa nekdo, ki dela v nekem delovnem mestu, ki ga lahko robot nadomesti in je to ekonomsko in je to tehnično in pač mogoče, potem to delovno mesto zgubi. Ampak jaz smeri postavljam to isto vprašanje. Če bi vaš sin ali pa hči moral delati v tovarni, emajlirnici, kjer bi moral 8 ur na dan se priklanjati in špricati v nevarnem okolju, kjer lahko eksplodira vsak trenutek, kjer mora biti ves čas pod masko, v visoki vročini. Ali raje vidite, da to delovno mesto zgubi, pa gre delati kaj bolj pametnega, človeškega, humanega, ali je bož, da to dela še naprej, pa da roboti ne pride v tovarno. Torej, če bi se roboti, tega zavedali, se res ne bi. Roboti nam pomagajo, tako kot nam pomaga kladivo pri zabijanju žeblov, samo da gre pa za višjo stopnjo tehnologije. Tale trenutek pa preverimo tudi, kaj so odgovarjali naši gostje ravno na to vprašanje. V čem se v bistvu razlikuje robot od človeka? Robot nima srca. Torej, lahko nas bojo prevladali, če bomo nekako zapustili svoje srce. Če bomo ostajali srčni, če bomo
gojili neka lepa čustva, če bomo sledili našemu poslanstvu, jaz mislim, da do tega ne more priti. Če bomo pa čim bolj postajali taki kot oni, sami roboti in bomo stalno v razumu, potem je pa to čist mogoče. V bistvu stvar je v vsakem posamezniku, da se odloči. Ni glih vprašanje zame, ker sem človek narave, ampak mnenje je, da pač so zadeve, ki pomagajo človeštvu v določenih procesih, zadevah. Recimo, bonsaja robot gotov ne bo nikoli znal oblikovati, skrbeti za njega, čeprav avtomatika mogoče pri zalivanju kaj bi lahko pomagala, ampak to ni robotika. No, človek skozi gleda, da bi čim manj sam delal, da bi do drug namest njega, jaz sem nasprotnega mnenja. Jaz mislim, da more človek delati tist, za kar je na tem svetu, kar je pač njegovo poslanstvo. To more pa vsak začutiti. Zdaj, vsak ne začuti, eni pa. Roboti, to je pač tehnologija, ki jo razvija človeštvo. In od nas je odvisno, koliko bomo dovolili, da nas to prekosi. Da nas nadvlada. Če mi ostanemo srčni, čustveni, če živimo svoje, to, kar mi želimo, potem se ne rabimo bati, da bi nas roboti nadvladali. Se lahko temu zoperstavimo. Zasledili smo podatek, da naj bi avtomatizacija do leta 2030 nadomestila 375 milijonov delavcev. Kar je tudi dobra priložnost, da se ljudje začnemo ukvarjati mogoče s kakšnimi drugimi stvarmi. Ne? In kot ste rekli, je treba pogledati to iz večjih stališč, ne da se samo počutimo ogroženo. So pa določena dela, kot recimo, ne vem, obrezovanje bonsajev ali pa kaj takega, kar pa roboti nikoli ne bodo mogli delati. Roboti predvsem se ne bodo mogli nikoli s politiko ukvarjati. Ne? Tu pa res ni nobene logike, ki bi jo lahko roboti prevzeli. Ja, res je. Torej, kot pravim, spomnimo se skozi zgodovino. Včasih so ljudje delali noč in dan, ne vem koliko ur na dan in tudi čez sobote, kvečem v nedeljo niso delali. Ne? Morda se bo zaradi tega, zaradi večje avtomatizacije, robotizacije, število delovnih dni zmanjšalo. Ne? Ne vem, če kdo protestira zaradi tega, če bo pri isti plači ne? In tako naprej. Skratka, na vsak način gledam na to stvar pozitivno. Seveda, vsaka nova tehnologija prinaša celo vrsto priložnosti in celo vrsto tvega. Tudi v vojaškem smislu, če hočete, ne? V obrambnem smislu. Poglejte samo drone, ne, ki so se pojavili zdaj nenadoma zadnjih nekaj let. Ne. Droni so seveda iz lahko nekaj krasnega za nekega fotografa, ne, nekaj zelo zanimivega, da si pogledaš, pač, kako izgleda tvoja hiša od zgori, na primer, in podobno. Ne. Lahko se pa uporabljajo vojaške namene. Ne. Robotov ne, se ni potrebno bati, niti malo. Treba se bati ljudi. Ne. In ljudje znajo zlorabiti marsikakšno novo tehnologijo, ampak to velja za vse. Poglejte, recimo, okuženost s Facebooki in podobnimi zadevami, s temi socialnimi omrežji. Se nekateri so res okuženi, se imamo opravka z bolniki, tako rekoča. Ne? Ne komunicirajo med seboj niti več ljudje, ampak preko nekih omrežij, kjer se potem te neresnične novice, ne? Živijo v nekem hipotetičnem svetu, a ne, ki namesto v realnem živimo v hipotetičnem svetu. Ne, in, a kaj je to koristno ali ni, jaz mislim, da ni, ne, ampak seveda imamo. Vsaka stvar je lahko dobro orodje ali pa orožje potem takem. Seveda, ne, no, mi kot inženjeri seveda gradimo in vsak dan bomo naredili boljšega robota. Ne. Nas zanima jo roboti, ki nam bodo pomagali v vsakdanjem življenju, torej trenutno večinoma roboti deluje v industriji, ampak malo jih imamo. Imamo že pravzaprav sesalnike. Ne? Robotski sesalnik. Sesalnik, ne? Ampak se ga nam ga je potrebno bati. Ne? Kvečemu bi radi imeli takega, da nam gre tudi tam, kar nam ta ne gre. Ne? Se pravi, da bi šel gor po stopnice, pa bi še stopnice posesal, pa tako naprej. Ne? Se pravi, rabimo še boljšega. Ne? In podobno, v bolnišnicah. A veste, koliko težav imajo razni bolničari, ki morajo dvigovati paciente in podobno. Ne? Kolikokrat se zgodi napaka, ko se napačno zdravilo prinese. Ko bomo imeli robote, tega ne bo več. Z vsem spoštovanjem seveda,
vem, oziroma zdaj pridobivam še več informacij o tem, kako cenjen je tudi Inštitut Jožefa Štefana v Sloveniji in se pravzaprav sploh ne zavedamo, kako krasen kader imamo, kaj vse se ustvari. Rekli ste, da dobite v Evropi glede na velikost verjetno največ projektov tudi, a ne? Ja, Inštitut Jožef Štefan je izredno znan v evropskih krogih. Sodi med tistih nekaj inštitutov, ki ga citirajo v Evropi na vseh mestih. Meni večkrat doreče, kako pa to, a ne, kako pa tako majhen narod pa toliko kritizirate, a ne, kako malo država vlaga v raziskav razvoj, pa imate tako močan inštitut. A ne. Zato, ker imamo tako dobre kadre. Zato, ker k nam prihajajo najbolj talentirani mladi Slovenci in Slovenke ne, in tudi tujci, ne, ja. Ki jih zanima kakovostno raziskovalno delo. Kako pa vi odreagirate, porečete na to, veliko znanstvenikov, raziskovalcev, pač to ni nekaj zdaj dobičkonosen poklic, ki bi ga delal zaradi denarja. Denar vidiš bolj kot sredstvo za to, da boš lahko raziskoval in prišel do nekih določenih odkritij, novosti, izboljšal življenje in tako naprej. Ampak zadnje čase je pa veliko, ne, se tudi govori recimo o znanstvenikih, ki recimo prodajo svojo dušo za naročnika in iščejo tisto, kar od njih pričakuje naročnik, da najdejo. Kakšno imate tukaj stališče mnenje? Ker recimo imamo nek podatek, da naj bi tretjina znanstvenikov priznala, da so že kdaj za naročnika popravljali končna naročila, ta poročila in malo priredili, da so rezultati bili tako, kot so naročniki pričakovali. No, jaz mislim, da tega je zelo malo. Moram reči, da ne poznam takih poročil. Ne. To, taki dvomi seveda je pravilno, da so. Ne. Nekorektnosti obstajajo tudi v znanosti. Ne. Torej lahko kdo objavi nek znanstveni dosežek, kjer se zlaže, da je nekaj izmeril, pa ni izmeril tega, ne, ne, tako naprej. Tega je zelo malo. No, jaz moram reči, da vse svoje karieri nisem enega konkretnega primera našel, takega, da bi ga prepoznal. Ne. Tega je malo. Je pa tako, no, znanstvenik je ste zelo podobno kot drugi ustvarjalci. Ustvarjalci so podrejeni svojemu ustvarjanju. Če date to pravemu znanstveniku milijon evrov, jih bo, ne bo potrošil za počitnice na Havajih, ampak za svoj projekt. Tako kot če bi dali nekemu slikarju, nekemu umetniku. Ne? On bo ves denar potrošil za svoje delo, ne pa zato, da bi se sončil nekje, ne vem kje, ne? V Polineziji. Tako da to je značilnost vseh ustvarjalcev, ne glede na področje. Znanstvenikom velikokrat učitajo, a ne, da hočejo vse zmeriti, pa premeriti, pa stehtati, pa tak naprej. So pa recimo nekatere stvari, ki se jih pa ne da stehtati, pa premeriti, pa tak naprej, kot so, ne vem, bolj, ne vem, ljubezen in vse take stvari. Ampak v fiziki recimo zadnje leta se veliko več govori o tem tudi kvantnem, metafizičnem pogledu, kjer v bistvu je energija tista, ki je osnova in materija najbolj zgoščena oblika energije, pa tako. No, znanost od nekdaj posega, kot sem že povedal na začetku, področja, ki so neznana. Ne? Znanost je znanost, če posega v področja, ki so neznana. Se pravi, da je v vsakem primeru bolj pomembna intuicija, domišljija, ne? Kot pa samo dnevna praksa. Ne? Sej, celo Einstein je nekoč rekel, ne? Da znanost je omejena, domišljija pa obkroži svet. Ne? Torej, domišljija je neomejena. Če želiš narediti nekaj novega, če želiš ustvarjati, moraš svoje ideje utemeljiti pač na domišljiji, ne? Da vstopiš v neznan prostor. Imamo pa znanstveniki svoje metode, ne? S katerimi dokažemo svoje teze. Ne? Dokaz pa temelji na nekih materialnih meritvah, torej meritve so lahko, če gledate fiziko delcev, ki ste omenili, ne? Tam so meritve nekaj zelo teoretičnega, ne? Ampak so. Ne? So dejanske meritve, ki zelo veliko stanejo in obstajajo ogromne, največje znanstvene naprave na svetu ravno na tem področju, ne? Ali pa pri meritvah vesolja. Ne? Vendar teorije so take. Ne? Vse ste slišali, ne? Za to črno materijo, ne? Ker nobeden, temno materijo, no? Ker nobeden ne ve, obstaja ali ne obstaja. Ne? So teorije, ki trdijo, da obstaja, so teorije nove, ki trdijo, da ne obstaja. Ne? Ampak to, dokler ne bomo imeli dokazov fizikalnih, ne bomo vedeli. Ne? Skratka, znanost temelji na takih zadevah. Vsekakor pa ne maramo večinoma
torej, prvič ne dvomiti v svoje trditve, drugič, torej, to bi bile potem dogme, ne, to ne bi bila znanost, in drugič ne maramo kar nekaj govoriti, ne da bi imeli za to dokaze. Najlepša hvala, iskrene čestitke ob vsem neuspehu in preseških pravzaprav, ki jih ustvarjate na vašem mestu, Inštitutu Jožefa Štefana. Najlepša hvala. Takole, še kaj zanimivega, tašnega in drugačnega najdete tudi na naši spletni strani www.klepetobkavi.si, kjer najdete tudi vse minule posnetke in malce pogledate, kaj bi vam bilo zanimivo, pa še komu pošljete, da si prav tako pogleda. Vse to, kar nosimo v svoji duši, veste, pa če dodamo zraven še vest, ki marsikomu ne da spati, je to življenje.